To je, mislim, da tudi ključna točka te koalicije, da odkar ta koalicija obstaja, smo priča enim mnogim podražitvam in dodatnem obremenitvam občanov, kar bi pa dejansko te občine niso dobili. Tako da to mislim, da tudi vso delo, ki je ta koalicija v tem letu opravila, to so podražitve skupne volec.